A mislite da je mogoče zaslužiti preko interneta? Ja. Najbrže. Kaj pa jaz vem? Ja, mogoče se da, no. Ja, mislim, da je, kdor se znajde. A pa koliko Slovencev pa mislite, da že služi preko interneta? No, 21%, 30%. Če gledamo mladino, mislim, da kar 30% sigurno. 1/4, zihar. Majhen odstotek. Je pa skozi več najbrž. Ja, mislim, da kar 20%. Torej, če bi bila neka konferenca o tem, bi se jo sigurno udeležili? Ja, v bistvu bi se. Pa ja, bi. Okay. Šla bi pogledat. Z veseljem, v bistvu. Se mi zdi, da se lahko marsikaj naučiš, pa da je to ena taka stvar danes, ko je vedno bolj popularna in se marsikaj da, pa mogoče marsikdo ne ve, da se da. Ne? Moje ime je Žane Krep in sem organizator tega dogodka. Veseli me, da sem prepričal mojstre zaslužka na internetu, ki so vrhunske na globalnem tržišču, da bodo prvič predavali v Sloveniji. Skupaj prvič, torej konkurenti na globalnem tržišču, predavajo o zaslužku na internetu, taktikah, strategijah za leto 2019. Že, moje ime je Grega Gustinčer. Pokazal vam bom, kako sem ustvaril blog, ki ga lani prebralo okoli 300 tisoč ljudi, kako lahko rangirate na prvi strani Googla v mednarodni konkurenci in kako lahko z blogom ali pa z vlogom zaslužite tam od 1000 pa do par tisoč oziroma 10 000 evrov na mesec. Živjo, moje ime je Matija Balantič. Pokazal vam bom, kako na enostaven način priti do 30 tisoč kontaktov in metodo služenja preko email liste s promocijo affiliate programov in prodajo trafika, s katerim sam zaslužim na 10 tisoč evrov mesečnega profita. Živjo, sem Jure Janc in pokazal vam bom, kako lahko iz domačega naslanjača ustvarite spletno trgovino, ki mu bo na mednarodnem trgu prinašala od 100 do 500 evrov ali več profita na dan. Zdravo, moje ime je Vid Sedej in vodim digitalno agencijo, ki podjetnikom, takim kot ste vi, pomaga pri povečanju profitabilnosti na spletu. Pokazal vam bom živo, kako pripraviti profitabilen in zmagovalen Facebook oglas. Se vidimo. Dogodek je v meni na 150 ljudi, sam bom predaval v Amazonu, taktike, strategije za Amazon za leto 2019. Pokazal bom, kako smo z novim izdelkom v februarju 2019 naredili 300 evrov profita na dan. Se vidimo.